od výsnoudy zvedenke je vozilo Renault Talisman opremljeno z omejevalnikom in regulatorjem hitrosti, ki jo lahko vklopite prek gumbov na osrednji konzoli. Funkcija omejevanja hitrosti vozniku omogoča, da ne prekorači izbrane omejitve hitrosti. To omejitev hitrosti lahko voznik spreminja prek stikal za prilagajanje na volanu. Regulator hitrosti je funkcija, ki vozniku omogoča, da konstantno ohranja izbrano hitrost. Potovalno hitrost lahko voznik spreminja prek stikal za prilagajanje na volanu.